Tukaj pa Filip Ječičarika, ličika malo ljubosumno gleda, a ne? Ja, zato ker bi ona še. Ona vedno tako, ona vedno stoji blizu njegove hrane, pa gleda vanjo in čaka, kaj bo on pustil za sabo. Tako da, mislim, da je Filip ne bo čist nič postal. A ne, Filip? Ja. Liče, kaj si vraca. Za tiste napadalce, ki pa mislite, da rabi, ki vas veterinarska fakulteta uči, da pes rabi 70% mesa v svoji prehrambeni pač v svojih prehrambenih navadah. To je fucking bullshit, to je zavajanje. Zato, da se mesna industrija naprej šopa. Poleg tega živali dobijo najslabše. V bistvu dobijo meso oziroma živalske proteine, ki niso primerni za človeško konzumcijo. Kaj vam to pomeni? Da se daje fucking strup noter. Pa hormoni, ki so karcinogeni. Zato psi, nekateri psi imajo... Jaz sem nekje eno študijo prebrala, da se dajo, zdaj ne bom reklame delala, oziroma iz pravnih razlogov povedala, katera znamka je, ampak baje ta znamka v svojo mokro hrano daje hormone, ki so karcinogeni, ampak so takega okusa in so tako močno okusno utrjeni, da pes veselem poje. Zdaj, lastnik, če bo videl, da pes nekaj poje, takoj si bo mislil, ta hrana mu pa paše. Kaj, čez 10 let bo pa fasil raka na kolono ali kaj podobnega. Normalno, če daš 7-letnemu otroku eno torto, jo bo takoj zmazil. A je torta zdrava za njega? No, šit, seveda ni. Normalno, noben cukor ni zdrav za noben organizem. Edino naravni sladkor. To naravni sladkor, evo, je že, Filip je malo pustil, je že planila po čičeriki. Zdaj pa sam naj en fucking kurac soli pamet, da psi morajo sam meso jest. Tak jim jaz rečem sam, fuck you, bitches, poskrbite za svojo družino, jaz bom pa za svojo. Čau, bav!